Še enkrat lepo pozdravljeni, se slišimo? Kaj prej se menda nismo. A je kdo spustil kakšno solzico zdajle? Kdo ni, vprašajte. Kakšno solzico sreče ali žalosti, ganjenosti? Taki filmi nas vedno spomnijo, da so med nami tudi otroci, ki so v težavah in v stiskah. Včasih te stiske in težave zaznamo, včasih ostanejo malo prikrite. Ampak ni problem samo v tem, da teh stisk mogoče ne prepoznamo. Vprašanje je tudi, ali znamo se na njih odzvati. Pa bom jaz najprej med nami pozdravila gospod in gospoda poslanca Evropskega parlamenta Tanjo Fajon in Franca Bogoviča. In najprej začela z njima vprašanje, v bistvu koliko politiki prepoznavajo stiske. Tako da, gospa Tanja, ali zaznavate v Evropskem parlamentu, evropski poslanci, da imajo otroci v Evropi težave in kakšne težave so to? Hvala za povabilo. Jaz mislim, da tako kot vsi smo precej čustveno in emocionalno doživeli ta film. Tudi jaz precej me ganil te ali solze sreče ali zelo, zelo lep film. Vprašanje je, kaj evropski politiki lahko naredimo za otroke in kako so politike razpoznavne. Mi smo kar nekaj časa si prizadevali dosežti dan boja proti nasilju nad otroci. To je bila ena zelo lepa kampanja, ki jo je vodila Slovenija. Verjetno se spomnite, 3 leta vsaj smo si prizadevali. Jaz sem v Evropskem parlamentu pred leti vložila še v prejšnjem mandatu pisno izjavo. Takrat ni dobila dosti podpore, ampak vseeno Slovenijo in z našimi predstavniki smo si po vseh institucijah prizadevali in po nekaj letih uspeli dosežti, da so tudi evropske vlade priznale dan boja proti spolnemu nasilju nad otroci. To je recimo ena od takih akcij. Ko sem pa zdaj gledala ta film, je pa prišlo na misel razprava, ki smo jo imeli ravno včeraj. Zdaj v svetu, veste, s to in begunsko krizo smo nekje več 10 tisoč otrok se je izgubilo. In imamo te dni zelo zanimivo razpravo, kako zaščititi otroke. In prišli smo do tega, da otrok, ko odraste, ni praktično v nobeni bazi podatkov, kako bi ga lahko izsledili in zaščitili. In strokovnjaki so nam predstavili, da otroci, da najbolje bi bilo zbirati prstne odtise, ker je nekje skregano z logiko, ki jo imamo, ampak po 6. letu starosti se menda prstni odtis, da je edini podatek, ki se ne spreminja. In razprava ta hip gre v odboru, kjer delujem, ko se ukvarjamo s migrantskimi politikami, ali bi otrokom začeli imati prstne odtise zato, da bi zaščitili njegov interes, ko odraste, da se ga še vedno da lahko izslediti. Ne? Je ena tako občutljiva razprava, ampak mene so včeraj strokovnjaki skoraj da prepričali, da je to edina stvar, ki se pri otroku, ko odrašča, ne spreminja. Zdaj je to v interesu otroka, da gremo v tako smer. Politike so, veliko stvari se dogaja, seveda pa se vedno začne pri družini, pri izobraževanju, to je tisti ključ, da imajo otroci enak dostop. Najlepša hvala. Za gospoda Bogoviča bi v bistvu nadaljevala z to razpravo, s tem vprašanjem. Predvsem me zanima, koliko krat so otroci na dnevnem redu. Gospod Tanja je sicer omenila, da ste imeli to kampanjo, ampak vsaj v Sloveniji veliko krat rečemo, da otrocih veliko govorimo, ne? So pogosto na nekem prvem mestu, ko se pogovarjamo, da je to pač na mladih svet stoji, otroci so naša prihodnost in tako naprej. Ampak ko je pa treba sprejemati neke konkretne ukrepe, ne, se pa zelo hitro znajdejo na repu. Kako je to v Evropskem parlamentu? Dobar dan vsem tudi z moje strani. Tudi samo ostaneš malce brez besed po takšnem filmu, kot smo 2 leti nazaj tudi pri Razrednem sovražniku podobno se sreča z določenimi raslicami, ki je tudi bil med odraščajočo mladino. Glejte, odgovor, bom rekel, tako kot ste dejala, ne, cela vrsta teh skovank rekov, ki govori o otrocih, o skrbi o njih, zato nič ne preseneča, da je tudi cela vrsta teh resolucij, dokumentov, tako na nivoju Združenih narodov Evropske unije, tudi pri obravnavi številnih vprašanj, s katerimi se sedaj soočamo v Evropi, pa če govorimo, ne vem, o
vojnah na Bližnjem vzhodu, vidimo žrtve med otroci, pa govorimo o tistih, ki želijo stopati v Evropo, pa se podajo na ta težka pota, ali pa o mladih brez zaposlitve, kot eno tudi stalnico, predvsem zopet v tem mediteranskem delu Evropske unije. Tako da ta tema je zelo, zelo na agendi, kot se reče, in je veliko krat uporabljena. Drugač pa, kot politiki, kaj lahko storimo? Jaz mislim, da je ta film nam zdaj kar lepo, čist na dlani pokazal, kje se zadeve pravzaprav začnejo, kje se končajo. Tudi tu smo imeli, ne vem, tudi v takšnih globalnih problemov kot to, da se mamica nekoga mora vrniti na silo, do tega, ne vem, da doma alkohol razdeja družino, mamila in podobno. Zdaj mislim, da se ta sporočila res zelo globoka in ko sam tudi se sprehodim skozi svoje otroštvo, moram reči, da imam lepe spomine, da sem imel srečo, da sem bil rojen v številni družini, kjer smo tudi 3-4 generacije znali živeti pod isto streho, ko sem sam tudi dobil otroke, da si bo 14, 4 generacije pod isto streho. Iz mladosti mi je ostal spomin, kako je stara mama v nedelja, ko je po prvi maši prišla od maše domov, prinesla kilo govedne in pa 100 gramske keslinove politanke, katerih smo se vsi razveselili. In to, česa smo se takrat veselili in iz tega rasli, mislim, da je na dobro popotnica. In živim pa tudi v vinorodnem okolišu, da se malce pošalim, kjer so tudi kakšne drugačne tragedije prisotne. Zato mislim, da pri vseh politikah, bodi si od družinske politike do politike na področju, ne vem, alkohola v prometu ali pa sicer v družini, do izobraževanja, povsod trčimo v to elementarno zadevo, kjer je potrebno ustvariti neke pogoje za normalno življenje, znotraj katere je potem tudi mnogokrat tem, ki so najbolj ranljivi, prizanešeno takšnih tegob, kot so bili deležni tile v tem čudovitem filmu. Najlepša hvala, pa bi najprej gospoda Franca Rogla, ravnatelja Mladinskega doma Malči Beličeve, pobarala. Vaš dom je v bistvu podoben na nek način temu, kar smo videli v filmu. Pa me zanima, včasih je veljalo, da je dom Malči Beličeve kot sirotišnica, da vam prihajajo socialno ogroženi. Kakšni otroci prihajajo danes in kako mladi so? Ja, če se vrnemo 87 let nazaj, ne, ko pravzaprav so ti zanetki Mladinskega doma, ne, takrat je bilo res razdeljeno na 3, pravzaprav eno je bilo dnevno varstvo, ne, teh od 2 do 14 let, potem je bil del sirotišnice, ki je bila celodnevna oskrba in pa potem je bila neka kuhinja, ki je skrbela za otroke, ki so bili ogroženi ali pa v pomankanju. Če gledam danes, bom rekel, je to poudarek na vzgoji in izobraževanju, to se pravi na učenju in drugo na življenjskem učenju. Ne. Tako da vsi ti otroci na nek način, ali pa bom rekel, večina imajo svoje starše, je pa problem podoben kot v tem filmu, tako da ni sirotišnica, ne, ampak so pa starši nekateri nekompetentni, tako da, ampak se mi pa zdi, da je podobno, kot v filmu se otroci med sabo in mladostniki povezujejo, imajo drugačne možnosti, tako da bi težko to imenoval, lahko bi pa rekel, Mladinski dom, Malči Beličeve, ne, to se pravi, ona je bila pa nekak heroj, ki je potem po vojni se preimenoval naš dom v Malči Beličevo, ne, tako da mislim, da je nekje drugje zdaj tisto bistvo. Teža. Ja. Doktor Leonida Zalokar, v bistvu za vas sem pripravila ravno vprašanje, ki se nekako nanaša na gospoda policista v filmu. Ne? Nekako velja, da če ima otrok eno pomembno, dobro odraslo osebo ob sebi, da lahko pač preživi še tako velike stiske, recimo, če odrašča v nasilnem okolju, pa če ima ob sebi nekoga. Vaša izkušnja, pa kako vi tudi zdaj gledate, zdaj, ko ste ravnateljica vzgojnega zavoda Planina na to? Dobar dan vsem, hvala za povabilo vsem. Ja, jaz sem Leonida Zalokar, stara sem bila pa 13 let nekako, ko sem bila vdana v Mladinski dom Jarše. Dejstvo je, da 12 let, karkoli se je v moji družini že dogajalo, sem mogla fajn predelati in sterapirati, ni opazil njih še.
Niso opazili sosedje, ni opazila šola, to se dogaja tudi dan danes. Sem potem navezala na moje otroke v zavodu. Tako da jaz sem že pri 13 letih vedela, ko sem bila v Jaršah, ko sem videla, kaj se dela in kako se dela, da jaz bom pa enkrat, ko bom velika, pa to študirala in bom delala drugače. To, kar je bilo pri meni doma vidno, potem so prepoznali nekje po 13 letih, ko sem imela modrice po telesu, ko nisem mogla telovaditi, ko sem se izstradala do konca, sem imela anoreksijo nervozo, sem bila končno oddana v mladinski dom Jarše. To bi se mene rešilo, tako kot rešuje otroke to vrstne institucije. Imajo popolnoma drugo vlogo, kot si morda nekdo misli, ko sliši za vzgojni zavod. Popolnoma druga vloga. Otroci, ki se nahajamo, ko pridemo, dobro, da smo preživeli in to je rešilna bilka. Potem imamo pa velik problem. Če v instituciji, ki naj bi otrokom pomagala, naletimo na osebe, ki ne bi nikdar smele delati na teh delovnih mestih. Tudi jaz sem bila v zavodu pretepena, imela sem vinjene vzgojitelje, to sem je že javno povedala, to je nevzdržno, treba je gledati, kdo vzgaja, začenši vrtec, osnovna šola, srednja šola, vzgojni zavod. To, kar imamo mi v tem sistemu nastavljenega, je, verjemite mi, sem že pa zdaj 30 let v tem, več kot polovica za odstrel. In v zavodu, v vzgojnem zavodu Planina, otroci, ki prihajajo, je pa problem je še vedno isti, mi na to opozarjamo, so pa tudi stari 16-17 let, ko pridejo mladostniki, z hudimi čustvenimi vedenskimi težavami, s toliko duševnimi motnjami, da ne morem niti povedati, o tem bo več kolegica Hojka povedala. V Sloveniji imamo velik problem s porastom duševnih motenj, z neprepoznavanjem moten težav v zgodnem otroštvu. Slovenija nima zgodne obravnave, Slovenija nima specialistov, Slovenija je regijsko nepokrita po regijah za pedopsihiatri ali klinični psihologi in Slovenija v Evropi velja za sramoto. Ko sem gledala iz Uhoja, Hipska, mi smo na repu. Glejte rezultate iz leta 14 in 15. Slovenija je na repu. Še to se je Slovenija dovolila, da je iz multidisciplinarnih timov, ki so bili po Sloveniji razseljeni, vzela socialne delavce. Mi imamo celih, koliko povedala, mogoče 20 pedopsihiatrov, koliko jih je, za celo regijo. In cele slovenske regije so brez pomoči. In absolutno trdim, da Slovenija za ranljive otroke, za težavne otroke ne skrbi. Nas je lahko sram. Hvala. Hvala. Mislim, da bo tlele nekaj izzivov za oba poslanca, ampak bi malo kasneje vam še dala besedo, bi nadaljevala z gospod Ireno Veličiš, ki je strokovna sodelovka Centra za socialno delo Šiška. V bistvu me zanima, gospa je omenila, da otrok ne vidimo, da imamo težave z zgodnim prepoznavanjem, ampak če prav razumem, tudi ko zaznamo, prepoznamo, recimo v šolah, če učitelji prepoznajo, ravnatelji, strokovni delavci prepoznajo stisko in se obrnejo na center za socialno delo, če prav razumem, tudi vi imate veliko krat zaprta vrata, zavezane roke. Ja, žal je res, da za vse otroke še vedno ne moramo poskrbeti. Nimamo dovolj ustreznih kapacitet. V tem, čemer je govorila gospa ravnateljica, žal drži, da vsem otrokom trenutno ne moremo pomagati. To bi si želeli, da pač tudi politika več naredi na tem področju. Rabimo stanovanjske skupine za najbolj ranljive otroke, recimo, ki ne morejo hoditi v šolo. Trenutno so vse naše inštitucije pod Ministrstvom za šolstvo, to se pravi, da lahko poskrbimo za otroke, ki obiskujejo šolo. Kaj pa tisti otroci, ki trenutno zaradi svojega zdravstvenega stanja ali pa travme, ki so jo doživeli, ne morejo. Tudi res drži to, da ni Slovenija pokrita z temi ustanovami, kamor bi lahko otroke nameščali. Zgodne detekcije žal tudi ni, bom rekla, otroke spoznamo, ko že gori. Spomnim se ene deklice pred dvema letoma, bila je stara 16 let, ta prvi stavek, ko sem se ji predstavila, ko je prišla na center, je bil, kje ste bili 16 let. Kljub sprejetim zakonom, recimo zakonom o preprečevanju nasilja v družini, protokolom, ki so bili sprejeti, še vedno ne dobivamo informacij pravočasno. Če bi recimo takega otroka zajeli v starosti 7-8 let, bi mu lahko veliko bolj učinkovito pomagali, kot potem, ko je star 16 let, ko je doživel še dodatne travme, stiske
in v bistvu ne sporočijo šole pravočasno. Zdravniki, ki kaj opazijo, se bojijo v bistvu povedati, kaj so opazili. In enostavno sistem še ne deluje dovolj v korist vseh otrok. Za nekatere resnično lahko poskrbimo z namestitvami, za nekatere pa žal še vedno ne. Hvala. Za dr. Hojko Gregorič Kumprščak, ki je med drugim tudi predsednica Združenja za otroško in mladostniško psihiatrijo Slovenije in je otroška psihiatrinja, bi pa naslovila vprašanje, kakšne so pa posledice pol? Vi opažate motnje in opažate, da so vedno pogostejše in tudi pri vedno mlajših otrocih. Se pravi, ali takrat, ko zaznate te motnje, potem, ko že gori, vsaj takrat morda lahko začnete ukrepati, tako kot je gospa rekla, ko so v bistvu diagnosticirali anoreksijo? Ja, mogoče samo beseda dve najprej o filmu. Film je bil krasen, optimističen, takšno pomoč bi morali dobiti vsi otroci in mladostniki, ko v družini ne gre več, ne, da sistem zna pravilno, sočutno, empatično poskrbeti za njih. Tako da film vliva veliko optimizma. Realnost je seveda vse za nekatere otroke drugačna. To, kar vidimo na področju otroške in mladostniške psihiatrije, je, da se starostna meja nekaterih duševnih motenj niža, premika že iz mladostništva, že proti otroštvu, naprimer za depresijo lahko to rečemo, tudi za vedenske motnje, in pa, da ima vedno več otrok in mladostnikov neko patologijo, ki rabi že prav specialistično obravnavo. Statistika je neprizanesljiva, v zadnjih 20 letih je prišlo do 65-odstotnega povečanja nekaterih duševnih motenj. Gre predvsem za tiste duševne motnje, na katere ima veliko vpliv okolje, torej ravno ta vpliv, ki smo ga zdaj v filmu gledali. Tiste duševne motnje, na katerih bolj vpliva genetika, nekako ostajajo razumljivo v enako pogoste. Tam, kjer pa je okolje bistveno in če ni pravilno, tiste duševne motnje pa naraščajo. In spet opažamo več vedenskih motenj, več čustvenih motenj, anksioznih motenj, tudi motenj hranjenja, ki so del čustvenih motenj. Tega je pa vedno več. In samo poškodbeno vedenje je nekaj, kar je še pred 10 leti ni bilo, ga sploh ni bilo, ne, je pa izraz spet čustvenih stisk, čustvenih motenj, ne. Tako da za te motnje, ki naraščajo, lahko rečemo, da če bi bilo za te otroke, ki so najprej samo v stiski, če bi bilo dovolj hitro za njih poskrbljeno, se ne bi prav duševne motnje razvile iz teh stisk. Tako da seveda je pa potem tukaj družbeno vprašanje, ne, kaj se da narediti, kako dovolj zgodaj odkriti te stiske otrok, ali pa še dlje nazaj, ne, kako preprečiti alkoholizem pri starših, kako preprečiti uživanje drugih psihoaktivnih substanc pri starših, kako staršem, ki imajo neke težave ali pa že duševne motnje, pomagati, da ne bi spravljali svojih otrok in mladostnikov v takšne stiske. Izvolite. Kar. Mislim, to je res zelo pomembno, ne? Ker tudi pravim, te evropske študije, ki gledamo, slovenski narod je vedno bolj bolan. To je dejstvo. Vedno bolj smo bolni. Tudi odrasla psihiatrija pove, koliko 18-letnikov potem neka odrasla psihiatrija sprejme, koliko je že tega in koliko od teh, ki so stari 18 let, sploh niso bili nikoli zajeti v nobenem sistemu. To je katastrofalno. Zdaj, prednost takšnih dogodkov, kot je današnji, je v tem, da nekako skozi množično popularno kulturo zaznavamo probleme, ki jih morda sicer ne bi. Ne? Dejansko verjamem, da ste verjetno tudi vi vsi bolj zaznali, začutili, kaj se otrokom dogaja, kot ste verjetno prej imeli neke predstave. Ne? In prednost je, da imamo tudi politike, ne? Se pravi na najvišjem nivoju, ne? Pač v Evropskem parlamentu, začeli smo optimistično, ne, da je vse še kar dobro, ne, zdaj vidimo, da prav dobro ravno ni, ne, pa bi zdaj spet vprašala, ne, ali vidite, kje je tlele
kakšno vlogo, ki jo lahko, pač glede na to, da ste zdaj mogoče bolj seznanjeni s temi težavami in izzivi, kaj lahko, kaj več naredite, morda kakšno besedo več zastavite, ste v Evropi, ampak Evropa sprejema tudi zakonodajo, ki se uveljavlja tudi pri nas. Ja, jaz moram reči, da za precej zanimanjem in tudi kar šokom poslušam posebej, kar gospa doktorca Zalokar govori, ne, to, da stiske otrok naraščajo in tudi duševne motnje, to ni nekaj, kar mi je novo. Ne. Ampak ta črna situacija, ki ste jo rankar orisali, to pa priznam, da je nekaj, kar si ne bi znala v evropskem kontekstu postavljati, da je Slovenija zdaj pa tu tako, ne vem, slabša ali drugačna. Je pa to verjetno odraz, vsaj te motnje otrok, ne, da očitno živimo toliko bolj hitro, očitno so družine toliko bolj načete in te vrednote in otroci so toliko bolj ranljivi v tem sistemu, da jih je treba res bolj zaščititi. Ne. Zdaj, jaz bi bila zelo vesela pri mojem delu, mi dva vseeno deluje v Evropskem parlamentu, nisva tu, ne nimava ne te strokovne podlage, ne teh izkušenj, ne delujeva v nacionalnih pristojnih ministrstvih, bi pa vseeno pozvala in izkoristila to priložnost, da bi take skrbi mogoče tudi prinesli do nas, da bi bili obveščeni v njih in če je mogoče na karkoli vplivati preko evropskih politik, to z veseljem naredili. Ta teden recimo sta bila v Evropskem parlamentu dva slovenska otroka, ki sta obiskala, saj vem, da sta bili pri meni v pisarni, izbrana sta bila sicer med tem otroškim parlamentom, 16 otrok so pripeljali v parlament iz 8 držav, in sta, zanimivo je bilo, one dva sta bila seveda tista dva bolj, bi rekla, privilegirana, izbrana, uspelo jima je v življenju, ampak sta povedala, kaj vidita med svojimi vrstniki težave, tako da med drugim tudi, ne, sta mi dala zelo jasno vedeti, mi otroci, vi nas ne poslušate, vi morate narediti več za nas. Je velik politik, ki zadevajo otroke, ko gre za izobraževanje, za enak dostop do možnosti, za zaščito. Otroci so zelo ranljivi, tudi zdaj veliko je sovražnosti, nestrpnosti na internetu, koliko so tam zaščiteni. Veliko je politik, ki jih želimo zaščititi, ampak če gre zdaj izključno za Slovenijo, bi pa jaz izkoristila, kar koli lahko narediva, morava čim več takšnih informacij imeti. Ja, izvolite, gospa dr. Zalokar. Tisto, kar sem še pozabila povedati, pa se tudi že več kot desetletje pri nas dogaja. Jaz mislim, da ni problem Evropski parlament, problem je Slovenija sama. Problem je Slovenija sama, določeni akteri, slovenska politika. Jaz vas bom z veseljem vam bom preposlala, z velikim veseljem in tudi karkoli boste potrebovala takoj. Dejstvo je, ne, recimo, ko sem prej omenila pedopsihiatrijo, da ni bilo, ne, je bilo več kot 20 let smo strokovnjaki, znanstveniki, smo se opozarjali, prosili, vlado, varuha, zgodi se nič. Lahko pove gospa Hojka, kako je s tem varovanjem otrokom za otroke in mladostnike in je dejstvo, v seznanjam, da Slovenija zapira že več desetletij otroke, stare tudi do 90 let, na oddelke odrasle psihiatrije, kjer so privezani in sedirani. V lanskem letu jih je bilo 100. So podatki za 100. Slovenija zapira otroke. In to je v letnih poročilih varuha vsako leto. Je na spletni strani, je javni podatek. Število otrok na odrasli psihiatriji iz leta v leto narašča. 9-10 letniki. Bi jaz zdaj vprašala gospoda Bogoviča ravno to. Mislim, dejstvo je, da tudi novinari, kolegice, ki so v dvorani, bojo tudi potrdile, ne, že vsaj par let opozarjamo in na pomankanje pedopsihiatrov in tudi na to, kar je dr. Zalokar povedala. Ali vi morda, ker zdaj ne vem, a je kdo iz ministrstva za družino tukaj v občinstvu, je morda kdo? Običajno jih ni. Ampak to je res. Običajno jih ni, tako da bi moral biti. Problem je Slovenija. Zanima me, ali lahko vi morda pa vendarle zastavite kakšno besedo? Glejte, naj ne izgleda neko izgovarjanje, ne, ampak prvo, kar je senzibilnost družbe za te probleme. To mnogo krat opazimo, ko se kevek zgodi, se šele zbudijo sosedje in ne vem kdo. Jaz veliki taki primeri tudi bil deležen na lokalnem nivoju, ker smo se zelo konkretno srečevali, pa kakšen materinski dom in te zadeve in slišiš te tragedije, kaj se dogaja. Ne. Od
To naprej, kar se tiče teh politik, resnično je v okviru politike Evropskega parlamenta so neke norme pristojnosti na področju teh tem, so pa znotraj držav samih. In te rešitve bo zagotovo potrebno doma poiskati. Je pa, kot sem želel, kot ste rekli, vi pridete zdaj na vrsto, ko je že marsikaj prej narobe. Ne? In mislim, da v tej družbi na vseh teh ravneh zagotovo poskrbeti za ta del, v drugem delu pa to, kar smo že danes rekli. Ne? In v tistem kontekstu, ne vem, dobrega izobraževalnega sistema, dobrega zdravstvenega sistema in ko v državi velikrat govorimo o reformah, kdo misli, da treba stvari na glavo postavljati, ampak jaz mislim, da moramo v teh sistemih, podsistemih prepoznati kritične točke, na katerih je treba rešitve iskati. In tu so ljudje, ki na tem področju očitno to vedo in politika jih mora slišati, jaz drugo ne znam povedati. Sonja, a smem? To, da oni vedo, verjemite mi, že več desetletij vlada, varuh opozarja, ne zgodi se nič. Zdaj bi pa samo še eno cvetko povedala, kako Slovenija deluje. Na področju vzgojnih zavodov je leta 82 išla zadnja analiza in raziskava o delovanju vzgojnih zavodov. Inštitut za kriminologijo, gospa Šelih in ostali. Leta 82, veste, zdaj smo leta 2016. Leta 82 v analizi piše, porast, to je bila njihova terminologija, tak teda je bila porast vedensko motenih, pač v tistih časih je to tako bilo, porast duševnih moten, porast. In piše, 82. leta. V Sloveniji že 30 letja ugotavljamo, da potrebujemo novo ustanovo institucijo, bolj zaprtega tipa za hudo vedensko motene gojence. Jaz sem to predstavila, veste, tudi v parlamentu in v državnem svetu in sem dvignila to, ta elaborat in rekla, torej v Sloveniji že 60 let čakamo na tako ustanovo. Dobrodošli v Sloveniji. Doktor Hojka je tudi želela k besedi. Jaz sem še hotela se navezati na to, kar zdaj komentiramo. Varovan oddelek za otroke in mladostnike, ko rabijo takšen varovan oddelek, je seveda potreben. Absolutno je potrebno več pedopsihiatrov. Na tem se zdaj zelo aktivno dela. Imamo delovno skupino pri Ministrstvu za zdravje, pa se tudi svetlika, da se ne kazuje tudi rešitev. Ne? V bistvu imamo obljubo, da bo ta oddelek leta 2017. Je šele pri obljubi, ampak smo daleč prišli, prej še dobili nismo. Ampak to je samo vrh ledene gore. Ne? To ne bo rešilo vseh teh stisk, o katerih je tudi film pokazal. Ne? Torej, duševnih stisk, težav, preden se motnja razvije. Ne? Tukaj pa so druge inštitucije na delu, družba, sociala, ki bi lahko morda tudi boljše poskrbela za to, da se neka duševna motnja sploh ne bi razvila. Tako da, mislim, da... Jaz bi rada opozorila prek medijev, bom rekla, ker zdaj bomo dosegli veliko gledanost, da se ne bod spregovoriti, predvsem za same mlade. Jaz v zadnjem obdobju opažam, da prihajajo recimo z mladostniki v stiski njihovi sošolci ali pa prijatelji in se mi zdi fino, da smo tako senzibilni, da opaziš stisko prijatelja, prijateljice in da pridejo na center. Jaz bi si želela, da je center za socialno delo prepoznan kot inštitucija, ker boš dobil pravočasno in pa ustrezno pomoč. Seveda bi si želela, da bi nas bilo več, da bi bili lahko tudi na terenu, na ulici, tam, kjer so mladi, ki so v težavah. Na leto, bom rekla, k nam pride okrog, mi smo velik center, 100 tisoč prebivalstva, pride okrog 200, 250 otrok z različnimi stiskami. Ali so družine disfunkcionalne, ali je, ne vem, bolezen in resnično je porast teh težav in pa moten. Bom rekla, za nekatere otroke je to šele prvič, ko pridejo v eno inštitucijo, da dobijo povratno informacijo, ja, res nam lahko pomagajo. Ne? To zapravo bi morali graditi tudi na tem, da smo bolj odprti, da nas prepoznajo kot pomoč, ne kot nekaj represivnega, ki bomo nekam nameščali, da v bistvu ljudje sprav vejo, kaj dela center za socialno delo, da ne jemljemo otrok, ampak da skušamo v bistvu otrokom omogočiti, če se le da bivanje v njihovem okolju, pomagati njihovim družinam, in da nismo na tapeti samo takrat, kadar, bom rekla, je medijsko nekaj zelo odmevnega, ampak da se lahko obrnejo takrat, ko so v stiskah na nas.
Hvala. Bom takoj dala gospe Tanji Fajon besedo. Bi pa sam vmes opozorila, mislim, da je ravno skozi film se tudi videlo, da kdaj je dejansko namestitev v instituciji, kot je bil zdaj tlele dom, boljša rešitev, kot pa recimo pri sorodnikih, ki si želijo otroka, kot je bilo v filmu prikazano, zgolj in izključno zaradi denarja. Bi pa tako rekla, gospa Tanja bo imela eno vprašanje, pa bi si jaz še dovolila vprašati gospo Velič nekaj, pa bi pa povabila občinstvo, če ima kdo kakšno vprašanje, da ga kar pogumno zastavite strokovnjakom, zdaj je prava priložnost. Bi pa sam še najprej, Tanja. Čist na kratko mi je prišlo na misel, kar ste govorili tudi, kako ne otroci povejo, ne? Da se mi zdi, da med sabo, tako kot je film pokazal, si lahko izjemno veliko pomagajo. Ne? In danes zjutraj je bilo zanimivo, mislim, da imamo verjetno tudi v Sloveniji kar nekaj dobrih praks. In je najbrž fino, da se jih tudi predstavi. Zjutraj sem bila na zajtrku v osnovni šoli Šmarje Sap, danes je ta tradicionalni medeni zajtrk, in imajo eno čudovit projekt, da sedmošolci skrbijo za prvošolce. Ne vem, če imajo to, rekli so mi, da ni stalna praksa, ampak sedeli so skupaj sedmi in prvošolček. In imajo ves čas skrbništvo odrasli nad otroci, odrasli se počutijo odgovorne, zgledalo je res krasen, malčki pa se počutijo, da imajo nekoga in si med sabo pomagajo. In sem prav spraševala učiteljice, a pride do konfliktov, da kdo, ki dobi prvošolčka, ga ne mara ali so med sabo in so rekli, da niso imeli do zdaj nobene slabe izkušnje in da zelo, zelo lepo jim teče tak program. Jaz mislim, da je zelo veliko odvisen tudi verjetno od posameznikov, od vas, koliko kdo daje tudi energije in to, kar pravite, da pol bi jih bilo verjetno zadati proč, verjamem pa, da je veliko tudi dobrih primerov. Jaz bi, hvala, za gospo Velič bi imela eno čistko konkretno praktično vprašanje, potem boste pa še vi lahko zastavili svoje vprašanje, če se ga kdo že pripravil. Zanima me, na osnovnih šolah veliko krat slišim, da na osnovnih šolah prepoznavajo stiske svojih sošolcev, ne? Prepoznajo jih vrstniki, prepoznajo jih učitelji, ravnatelji, strokovni delavci, ampak veliko krat potem, ko se pogovarjamo o teh stvareh, nam povejo, da so se obrnili na center za socialno delo, ne? Ampak da center že pozna problematiko in da se v bistvu opažajo, nič kaj dosti ne zgodi, pa bi morda, če lahko tlele malo pojasnite. Ja, bom rekla, zdaj jaz delam 30 let na področju socialnega varstva. Res je, bolj znamo prepoznati stiske, več informacij pride na center. Ampak to, kar je gospa prej navedla, res je, da vsi nismo enako senzibilni. Ne? Da je odvisno to tudi od strokovnega delavca, kateremu je, ne vem, ta informacija prišla in kako odreagira. In na koncu potem tudi od možnosti, ki jih imamo, ali obstaja recimo, ne vem, neka možnost, kamor lahko tega otroka umaknemo. Jaz bom rekla tako, res je, imamo veliko dobrih praks, veliko otrokom pomagamo. Jaz bi bila zadovoljna, če bi vsem lahko pomagali, pa v bistvu ne rabimo dosti, rabimo sprejem ustreznih zakonov, nekaj dodatnih mest, nekaj varnih prostorov za otroke, pa mogoče tudi kakšno zaposlitev več. Bom rekla, če k meni pride otrok recimo v stiski, ki pove, da se doma ne počuti dobro ali pa da sploh nima doma, vedno se najde neka rešitev. Bom rekla, Slovenija je relativno majhna država, v glavnem se tisti, ki delamo z otroci in mladostniki, poznamo. Ponavadi smo tudi isti obrazi na vseh teh srečanjih, na opozarjanjih. Rekla, če bi začeli s tem, kar lahko dejansko spremenimo, bi bil že kar en velik korak naprej. Tako da jaz bi res pozvala, tudi če imate kakšno vprašanje, povejte, vedno se najde neka pot. Zdaj bi tudi jaz vprašala, ima morda kdo med vami v občinstvu še kakšno vprašanje? Vi imate gotovo tudi svoje vtise in občutke. Ja, izvoli, Ranka. Se sliši. Gospa Zalokarjeva je rekla, koliko groznih primerov, ko se ne da pomagati otrokom. Jaz nekak ne zaznam, da bi se takrat vnela strašna debata v javnosti, da bi nekdo prišel s tem ven, da bi, če ne gre za službami, ki so na voljo, ki morajo to početi, če ni strokovnjakov, če ni prostorov, zakaj takrat ne naredite skratka
drame v javnosti. Ma, pa vem, delam da vi, jo gospa, že skozi. Jaz jo že čist skozi delam. V ponedeljek so bili tudi pri meni iz tednika. Lejte, jaz vedno vse povem. Absolutno tednik... verjamem, da vi. Ampak zakaj ne vsi drugi? Zakaj in, lejte, ne tudi... v najvišje kroge politike? Pa, pa jaz... Vse gre vse na vlado. Jaz upam, da berejo. A lahko jaz odgovorim na to vprašanje? Ravno aprila smo s podporo našega vodstva iz centra poslali urgenten dopis, s kakšnimi težavami se soočamo. Ta dopis je šel povsod, na vlado, k ministrom, pristojnim ministrstvom, povsod. In? To se pravi, mi kot strokovna javnost odreagiramo, vendar bom rekla, tu smo, mi delamo, rabimo pa dejansko, bom rekla, da se odzove tudi politika. Recimo, en tak bum smo naredili, mislim, da je bilo oktobra 2013, ne, s to tiskovno konferenco na zdravniški zbornici, ker je bilo pa res too much. Mislim, ker se res počutiš, kaj sploh delam jaz v tej državi, ker se nič ne premakne. Otroci trpijo, otroci obolevajo, umirajo, konc koncev, tudi to. In je bilo oktobra 2013, je bila novinarska konferenca v okviru zdravniške zbornice in smo prav to ven dali, razno razni strokovnjaki smo bili, smo opozarjali in neposredno zatem se je odprlo 25, tudi to, ne, ta avtonomija vsake bajte v Sloveniji, avtonomija, kot se tista hiša zmisli, tako bo. 25 novih specialistov je prav Hojka, specializantov za otroško in mladostniško psihiatrijo. Ampak paste, kje smo v Sloveniji, ko bodo oni naredili specializacijo, pa ni zakona, da bi v tistih regijah, kjer rabijo pedopsihiatra, direktor zdravstvenega doma rekel, da ga bo zaposlil, ker je njegova avtonomija. Ni zakona, da bodo zaposleni. Tle smo v Sloveniji. Ne glede, da vemo, kaj se rabi. Vemo, kakšen študijski program rabijo recimo učitelji, vzgojitelji, socialni pedagogi. Poglejte njihov kurikulum, nikjer ni duševnega zdravja, nikjer ni psihiatrije. In jaz se sprašujem, ko šolan kadar vam pride, kaj dela s temi otroci. Sploh pa v komisijah za usmerjanje. Starši ali pa sorodniki ali pa sosedje. Ne? Verjetno ste mladi tisti, ki najprej zaznavate stisko. Če ste zaznali, a ste kaj naredili, a lahko kaj naredite. Jaz si predstavljam, da mora biti zelo pogumno dejanje, da stopiš sam do centra za socialno delo in rečeš, tukaj sem, potrebujem pomoč. A ima kdo morda kakšno vprašanje ali pa pripombo ali predlog, karkoli? A ste ful srečni, imate srečo, ker nimate teh izkušenj, ker pa bi bili ful veseli mi vsi tlele na tem odru. Bi bili zelo veseli, če bi bilo tako, da ne bi imeli teh izkušenj. Ok, sklepam, da je že tako. To je, vsaj to je spodbudna novica. Zvolite. Lahko samo še en stavek. Jaz sem včasih izvajala na našem centru za socialno delo preventivne delavnice za takrat učence 7. in 8. razredov in smo jih v 2 letih obiskali. Vedno, kadar smo imeli to primarno preventivo, to se pravi takrat, ko še ni težav, ko lahko z informacijami marsikaj preprečimo, vedno se je opazilo, da potem, ko sem jaz dala svoj mail, svojo telefonsko, da so po takšnih obiskih, ker to smo mi izvajali nekaj na centru, nekaj potem v našem učnem centru, nekaj pa tudi na šolah, da se je zelo povečalo, recimo mladi uporabljajo, ne vem, računalnike in tako naprej, preko maila, da so sporočili, a lahko, pa so se pozanimali. Tako da bom rekla, tudi mi moramo slediti novim, bom rekla, možnostim. Včasih je lažje poslati en mail pa vprašati, tudi na ta način navezati stik. Tako da tudi to je ena od opcij. Težko je spregovoriti v javnosti, bom rekla, zadrega je, ampak še vedno smo na voljo in v bistvu se danes tudi poiskati. A ste na Facebooku? Jaz ne, ampak imamo pa svojo spletno stran, Center za socialno delo Šiška, ki je zelo podrobna in tudi piše, ne vem, da smo navedeni, tako da lahko v bistvu pogledajo, pa nam pišejo to dele. Izvolite. Tukaj bi poprej, Irena, kaj si rekla, ne? Ko so kakšne medijske zgodbe, ko mediji pograbijo kalešinarje, sam da se nekaj zgodi, pa se pa piše, pa se naredi velik bum.
62 centrov socialno delo imamo v Sloveniji. Jaz z njimi delujem že več kot 30 let. In je nekako tako kot šolniki. Pa se praktično ni nobenega poklica, ki bi rekli, a ne, da so vsi super, pa vsi dobri, 100% senzibilni, ne? Da ne bi jaz preveč enoznačno delovala. Ta famozna Gaussova krivulja. Poprečje je kar v redu, ne pa imamo podstopanja v plus in v minus. In tako kot imamo 62 centrov socialno delo, imamo nekaj centrov z odlično prakso in verjente mi iz osebne in izkušnje pri delu, da če bi vsi tako delovali, sploh pa v odnosu do otrok, tako kot gospa Irena, zato sem jo tudi predlagala, potem ne bi imeli takih zgodb, niti ne v medijih. Tako kot po šolah, tudi po centrih niso vsi ljudje pravi. Izvolite, kar povejte, ja. Rad bi povedal, no, da so tle otroci, ki niso nič krivi v prvi vrsti, ne? To se pravi, starši so najprej odgovorni, potem kako bomo poskrbeli za to primarno, za mlade, ki šele ustvarjajo, ki nimajo priložnosti sploh zaslužiti. Ne? Potem, da ne bomo zdaj v tem, ne vem, se mi zdi, da je preozek krog, samo ta del, ampak mislim, da so te čustvene in vedenjske motnje teh otrok, ki pravzaprav jih poimenujemo, da so žleht ali pa, to se pravi, ne, ko je gospa vprašala, ne, zakaj ne naredimo buma. Ne. Nasplošno ti otroci, ki so težko vodljivi, ki so neobvladljivi, dobijo hiter naziv, so družbeno nesprejemljivi, povzročajo reakcije ostalih in zaradi tega, kar se pa, ko je Leonida rekla, ne, jaz zdaj zadnje cajte govorim o mreži zavodov, če se res omejim sam na ta del. Ne. Delal sem v zaporu in v zaporu imamo različne režime, od zaprtega, strogo zaprtega do pol odprtega in odprtega. Ne. In se mi zdi, to bi rad podkrepil, da tudi v tej mreži zavodov, ne, imamo sicer prevzgojni dom Radeče, ampak ne spada v ta krog. Torej, tle vidim to, kar tudi centri upozarjajo, da moramo vse ti otroke, ki jih je treba nekam namestiti, da smo zavodi v tej mreži zavodov sposobni oskrbeti. To se mi zdi bistveno pri vsem tem. Ne. Lažje je v mladinskem domu. Ne. Dobiješ res otroke, ki so zgodaj detektirani, bi rekel, ne, in če z njimi, če se še ne navlečejo nekih vedenjskih vzorcev, ki jih ne utrdijo, ne, potem s temi otroki lažje delaš. Ne. Ko pa pride, ne vem, ko sem prej delal v Višnji Gori, ko pridejo 15, 16, 17 let stari otroci, takrat, ko se z njimi srečaš, je pa to malo drugače in bolj zahtevno in velikrat ne zmoramo, nismo kos, niti centri, niti vzgojni zavodi. No. Te dni obeležujemo tudi svetovni dan otroka. Ne? Neki organizaciji na državni in tudi na nevladni ravni imamo, ki se posvečajo tem vprašanjem. Opažamo pa vsi, ki imamo otroke ali pa se ukvarjamo z otroki, da obstaja pač postaja ta pregrada med realnim in virtualnim svetom vedno večje. Otroci so pač na napravah, na tablicah, na mobilnih napravah. Tujini so že pred davnimi časi omogočili ne samo, da se pač po mailu javiš, ampak te message ali pa, mislim, 24-urno prisotnost online, recimo, ne, ko imaš stisko, lahko se nekomu javiš in potem dobiš takoj povratno informacijo, včasih je lažje to doma narediti v tem iz svoje sobe, kot pač nekam prideti. Morda samo za konec, kaj svetujete, če kdo med poslušalci pozna nekoga, kako naj mu ponudi pomoč, ali obstaja, ne vem, vemo za mlajše otroke, tom telefon, ali obstaja tudi kaj podobnega na kakšni aplikaciji, ki so pač bolj blizu današnji mladini, za zadnji sklop vprašanj, ali pa kakršenkoli drug nasvet, kaj lahko vsi skupaj naredimo, da vendar slika ne bo več tako črna, pa kar začnemo po vrsti, ali pa? Ja, politiki moramo odgovarjati na vsa vprašanja, ne? Zato pa to čas je tako, kot je, kar se je rekla. Jaz mislim, da ko sem poslušal, ne, sem zaznal mesto celo vrsto tudi takšnih strokovnih stvari, ki jih je največ treba doreči, predvsem pa statusno vas postaviti na pravo mesto. Ne. In na različnih področjih sem deloval, moram biti pošten, zelo malo, da bi lahko zdaj tukaj bil strokovni v tem področju, ampak
od vse posod je ena izkušnja lastna. V krogih, kjer vse vemo in smo resnični specialisti, imamo včasih težavo družbo prebiti. Jaz vam zelo verjamem, da je vsak najbrž na svojem mestu naredil vse, kar je na svetu lahko, vendar sem iz drugih krogov večkrat rekel vse, ne pričakovati, da problem, v kateri, ki ti gre že tako, bom rekel, da res ne vidiš več izhoda, da je pa drugim že jasno. In tukaj, jaz mislim, se super tak dogodek, kot je današnji, pa tudi sicer to poveča to senzibilnost. Bom zelo banalno primerjavo dal, ne vem, ko se je začelo AIDS-o govoriti, je tudi problem AIDS-a postal manjši. Ni primerna primerjava, ampak spregovoriti, to so tudi teme, ki včasih tiščimo za domove, za to in od tu naprej pa potem skupen predlog, dogovor, ki ga bo politika morala slišati, druga ne znam povedati in pa vam pa se zahvaljujem za to, kar delate. Včasih pomaga, no, če kaj pride iz Evropskega parlamenta oziroma iz Evropske unije, določene to direktive so spreminjale pač politike tudi pri nas. Ne? Te izzive, ki smo jih prepa, ki jih je tam ponudila z veseljem sprememo. Veste, v čem je problem? Da mi marsikaj naredimo v obdobju ene vlade in ko se vlada zamenja, vse tisto, kar smo naredili, pade. Tako smo delali zakon o usmerjanju, je padlo, ko se je vlada zamenjala. Delala, zireno so bile v parih delovnih skupinah za protokole, za zakone, tata. Vlada pade, vse gre v predal, ker nova si drugače zamisli, ker Bog ne daj, da bi bilo tako, kot so prejšnji naredili. Tako imamo v Sloveniji, zato ker je v stroko se vtikuje politika, kjer ji ni mesto. Ne nas pustijo lepo strokovnjake delati in tako, kot je prej Hojka povedala, obstaja ta delovna skupina na Ministrstvu za zdravje, ki jo jaz vodim in praviš, ne, se bo. Jaz samo upam, da bo ta vlada zdržala ta mandat, da bomo vsaj to spravili potem naprej. Res, če bo kaj narobe, se bo to pozablo, bo šlo v predal, ne vem, kaj si bodo potem zmislili. Zato mi stojimo na mestu. Lete, jaz se popolnoma strinjam z vami in celo vrsto področji je, ki je v Sloveniji zelo na slabem, ravno zaradi teh širokih, mislim, pogostih menjav. Ne. Ko ste rekli, puste nas nemirni model, ne, še zmerno vas morajo poslišati. Ne. Očitno ne, da se problem ne rešuje. Nekaj treba narediti na tej zgodbi, da bodo slišali in da bo ta kontinuitetni pritisk. Jaz ne znam povedati, ampak govorim iz drugih področji, kjer smo že kaj doživeli. Rada Ranko slišala, kva moramo še narediti? No? Na tiskovke, mediji, smo po časopisih, po televiziji, pišemo, celi fascikli so na vladi, celi fascikli so pri uradu varuha, ministrstva so polna teh dopisov, kaj moramo še narediti? V bistvu prizadeta, ker je to grozno, ne, malo pod vplivom filma. Ne. Hotela sem samo reči, da si mislim, da bi tako kot vedno slovenska javnost skoči v luft, ko se kaj hudega dogaja z otroci, ne moram reči, da ljudje, a ne, tu najbrž nihče od nas ne more reči, da ljudje niso prizadeti. Ko gre za otroke, vsi skočimo v luft. Ne. In zato mi je pač tako na hitro šlo čez možgane, zakaj, ko se znajdete v luknji ob vsem, kar počnete, hvala Bogu, da počnete, a ne, mislim, res vam hvala, da počnete, kar počnete, ampak hočem reči, pomislila sem, zakaj takrat ne pokličete vsak svojega novinarja, ga zgrabite za vrat in rečete, dej nared neki, da bo ta zgodba brez imen, brez otrok, skratka, da greste še bolj v javnost, kot že greste. A ne? Očitno je, čeprav vem, kako je grozno, ker toliko veliko se trudite in še vedno potem, lejte, tudi gospa Fajon je rekla, nismo dovolj seznanjeni, šok je poslušati take grozne stvari. Ampak Ranka, se veste, da smo skozi po televiziji, tednik. Še premalo. Jaz pa, če smem, razmišljam, ne, ker imam nekaj izkušenj vsaj z nevladnim sektorjem, pa z nevladnimi organizacijami, pa z različnimi kampanjami na različnih področjih. A je možno imeti neko vse slovensko kampanjo osveščanja o problemu, ker pomeni, da se poveže stroka, nevladne organizacije so včasih precej močne, v Sloveniji je kar nekaj civilna družba, mediji in se naredi eno tako vse splošno kampanjo, da problem je. Jaz priznam, da te korenine, ki jih danes razlagate, te razsežnosti mi niso poznane. Ne? Zdaj res ne delujem v nacionalni politiki na področju družine,
šolstva in tako naprej, verjetno bi mi bili pol bolj. Zato to je moj manko, ampak mogoče ena taka kampanja, kjer bi se združili vsi, ki so do neke mere upleteni vanjo, ne vem, včasih dobivamo v parlamentu, smo zasuti z lifleti, z akcijami, z dogodki, s stroko, z mediji, nazadnje zdaj otroci so ranljiva skupina, se je težje predstavljati, ampak čim več o tem govoriti, ja. Recimo odgovor ne, na vas, pa tudi mi smo imeli v državnem svetu že ne vem koliko posvetov, naslednjega pripravljamo konec februarja, ne, za ta projekt, ki smo se prijavili, dve stvari potekata, ne, eno je ta delovna skupina, ki jo vodim na Ministrstvu za zdravje, mi postavljamo mrežo, mi postavljamo sistem, vse bo, smo multidisciplinarno iz vseh treh sektorjev, to že počnemo. Ne. In pač to bomo tudi predstavili februarja, mislim, da bo dovolj zrelo za predstavitev v državnem svetu. To je tisto mogoče najbolj konkretno, da detektiramo stanje, posnetek Slovenije, na koliko prebivalcev, kaj se rabi, kakšni timi, kakšne vrste pomoči in tako naprej. Zelo konkretno. A veste, mi bomo to naredili. Potem se pa, potem, mislim, do to naredimo, potem je pa politika. A veste, in zelo konkretno, politika bi mogla pa tudi to narediti, da si en direktor zdravstvenega doma ne bo zmišljeval, a bo imel pedopsihiatra ali ne. To so potem tiste konkretne zadeve, pa da se nekako uvede socialen delavc nazaj v tim in tako naprej. Ne. Tako da mi to že res vse imamo, potem bomo pa res težili z vsemi topovi, da se bo to izvedlo in da se bo to ustanovilo. To je konkreten odgovor in potem bi bilo pa tako, kot si mi želimo za vse otroke. A ne. Pravi čas, prava oskrba, pravi strokovnjaki. Hvala. Jaz bi prosila še vas, tri, če bi lahko povedali par besed. Na to, kar ste prej postavili, kaj narediti. Če nas upišete na računalnik, kam po pomoč, ne vem, doma mi ni dobro, ne vem, težave v družini, imamo veliko nevladnih organizacij in programov, kjer lahko dobijo otroci in mladostniki po pomoč. Centri za socialno delo. Meni je žal, upam, da vsi, ki se obrnejo na nas, da dobijo pač ustrezno pomoč. To je ena od poti, da spregovorimo o tem, pa da pridejo k nam, da jih sploh spoznamo. Jaz še ne vem, da nekdo obstaja, če nihče ni sporočil, da je, ne vem, otrok že dolga leta, ne vem, žrtev, ker starši pijejo ali pa ker ga pretepajo, mu ne morem niti pomagati. Tako da bom rekla, center za socialno delo je zagotovo prostor, ki bi moral oziroma mora pomagati otrokom, kadar so v stiski. Tako da to je eden od načinov nevladne organizacije, ki so na področju telefoni za otroke in mladostnike, je pa tudi že nekaj teh nevladnih organizacij, ki imajo spletno svetovanje. Tako da tudi, če mladi ugooglajo not ali pa, ne vem, po drugih brskalnikih, bodo nas našli in centre in te nevladne organizacije. Hvala. Jaz bi se kar na to navezala. Jaz mislim, ko se en otrok ali mladostnik odloči, da bo poiskal pomoč in da tako več ne gre naprej, bo to našel. So toliko pismeni, da ni problem, ampak problem je vsa tista leta, ko on se ne bo odločil, da rabi pomoč. Ko bo v bistvu živel v eni družini, ki bo njegova, čeprav čist disfunkcionalna, pa ne bo prepoznal, da nekaj ni v redu, ker otrok, ki raste od malega v alkoholizm, vse on ne ve, da je s tem kaj narobe, se ne pozna drugega očeta pa mame. To je njegova družina, to sta njegov oče, to sta njegov mama. In preden on pride do tega, da je nekaj zelo, zelo narobe, je to že mladostnik. Ne? Tako da tu so res na delu druge službe, da prepoznajo, da je z družino nekaj narobe, da ta otrok ne sme rasti v taki družini, kot je ta naš Bučko, ne, bi morali že tudi prej verjetno reagirati. Druge službe pa so? Druge službe, jaz mislim, vrtec, šola, to je prvi kontakt, ne, kjer je otrok, potem je šele družba. Vsi mi. Ne, družba, šele potem pride stroka. Ne. Zdaj, še en tak zastrašujoč podatek, se jih lahko damo dosti, ki strašijo, ne? Ampak v Sloveniji imamo 200 tisoč ljudi, ki so odvisni od alkohola. Ne. Zdaj pa ti imajo vsi bolj ali manj družino, torej pomnožimo za krat tri, je to 600 tisoč ljudi, ki je prizadeto samo zaradi alkoholizma. Ne. Tako da tu so res velike številke, in tu se da nekaj narediti, če hočemo v te velike številke zmanjšati.
Se pravi, zdaj, če smem nekako povzeti, gospod France Rogl, še morda vi, kako lahko mi vsi skupaj naredimo, ali kaj lahko vsi skupaj naredimo, da si bomo tako pomagali, kot so si otroci v sirotišnici, ki so v bistvu v filmu, ne, ki so drugemu bili v oporo in si stali ob strani? Ne vem, institucionalna obravnava je samo ena od mnogih oblik obravnave, ne, ampak se mi zdi to, kar so že kolegice prej povedale, ne, to se pravi, ta občutljivost, to prepoznava od sosedov, potem vrtcev, šol, to se pravi, ta zgodna detekcija, da ti otroci v končni fazi pridejo pravi čas v obravnavo, da potem izbiramo med različnimi možnostmi, ne. Danes imamo medije, imamo Facebooke, imamo, lahko se seznanijo, ne. Tako da marsikaj je in tle mislim, da je pomembno. Potem pa te nevladne organizacije in ostali telefoni, ki so, da se pač otroci lahko obrnejo. Ne. Se pa to skriva, ne. Se pravim, najmanj dva vidim, eni, ki izpostavijo problem, drugi, ki ga pa zanikajo. To je pa ta revščina, ki pravzaprav prikrivajo in dejansko jih tudi ne opazimo, pa so še kako potrebni pomoči. Ne. Najlepša hvala vsem gostom, ker ste si vzeli čas. Hvala tudi vam, občinstvu, ker ste prišli in nam prisluhnili. Upam, da ste tudi vi kakšno pomembno, pametno informacijo izvedeli in da boste morda, če boste zaznali, da ima kdo v vaši bližini potrebo, tudi zdaj znali kaj več pomagati. Hvala tudi vsem novinarjem, ki boste morda še enkrat zagnali Viking Creek, ne sicer tako, da bomo izpostavili kakšnega otroka, ampak da bomo izpostavili problem. In vas vljudno vabim tlele še na krajšo pogostitev. Hvala lepa in lep dan. Hvala.